vem, da je bilo to mlado naselje takrat, ko sem bil tukaj otrok in da so bile tukaj te, bom rekel, družine, ki so se tukaj naselile, ne, so imele skoraj vse otroke in podobne starosti. Ne. Te bloke so bili že zgrajeni na Muhorjevi, tukaj Leginiškova pa še ni bila zgrajena. In smo mulci hodili po gradbišču in iskali drat. To so bile te žice barvne in smo potem za fračo delali tiste metke. Smo ukrivili, ne? Odrezali smo in ukrivili in potem smo imeli za frače metke. Ne? A pa kaj smo se guncali na Priješci, ne, na šoli? Kaj je bila tista velika guncaca z dolgo Litvijo, kjer si lahko sedeli kot 10 osebkov. Pa smo šli do Buške. Prvo z glavo do one prečke. Ja, do Buške smo rekli. Do Hruške smo rekli. Do Hruške, ja. To je bilo toliko navarane, danes tega ne bi šel nikoli delati. Mal, polomaš se čez očane dol padeš, kako je? Zunaj ograje gor, izpočeti smo mi dol skakali. Na tist hrib, ki je bilo da je 5 metrov globine, sigurno. Ja, ampak dejansko pa devici je padel po 5 metrov. Odprt prostor je prostor, v katerem se srečujejo prebivalci soseske, vzpostavljajo vezi med sabo in s tem tvorijo lokalne skupnosti. Namerno uporabljajo množino lokalne skupnosti, ker je v soseskih vedno lokalnih skupnosti več. Eno od specifik ljubljanskih sosesk, doskrat to omenjam v tujini, pa so ljudje kar presenečeni, je, koliko so bile res raznolike v nekem družbenem smislu. Za ljubljanske soseske, za ostale slovenske in jugoslovanske soseske, ni bilo popolnoma nič običajnega, da so v istem bloku živeli sodniki, profesori, snežilke in delavci in da so se njihovi otroci igrali skupaj pred bloki. Lej, mi smo v bistvu dost kratek čas prav v bloku na Bratoževi ploščadi živeli, potem smo pa živimo zdaj v hiši ob Bratoževi ploščadi. In moje hčerke so zelo veliko pri babici bile recimo in pri babici so šle recimo se s prijateljicami, ko so bile pri babici, so recimo sigurno že v enem, ja pa moj v prvem razredu recimo, v prvem, v drugem razredu pa zagotov, da so bile tako lahko pod blokom v zuni recimo, niso pa smele dost deleč stran, je pa res, da recimo je babi z njimi raj šla ven, recimo, kot jih sama pustila. Vse je drugače. Prej smo se družili na dvoriščih, pa smo se šli igre, ristanc, pol pa razne ištevanke, ko smo se šli skrivati ali pa loviti, pa gnil jajec, pa take, pa kozo klamf, pa vse to. Ti si lepa, ti si lepa, ti si pa najlepša. Pol pa tok časa, da so vsi ven šli, da je eno sov tista je pa mižala ali pa lovila. Ja, jaz zelo veliko razmišljam o tem, kaj bi se dal na ploščadi narediti, ker se mi zdi en zelo velik potencijal, no, tako prostorski potencijal v mestu, kjer je praktično ni več površin, ki ne bi bile zaparkirane, ki bi bile res tako velike, jasne površine namenjene pešcu.